Živijo, pozdravljeni v izložbah domišljije, prodajni razstavi umetnikov in rokodelcev. Kot vsako leto je tudi leto zraven Loški muzej. Nahajamo se pa v galeriji Ivana Groharja, kjer smo za vas pripravili nabor umetniških del loških umetnikov. Leto za spremembo pa tudi izdelkov muzejske trgovine Loškega muzeja. Letošnje izložbe domišljije bodo potekale malce drugače. Kot veste, neposredna prodaja blaga in ogledi žal vsaj zaenkrat niso mogoči. Nas pa lahko sledite na Facebooku in na Instagramu. Za vas bomo pripravili filmčke, fotografije, da boste lahko bliže spoznali izdelke, ki smo jih za vas pripravili. Pa naj se bodo umetniška dela ali pa spominki Loškega muzeja. Kljub situaciji, seveda v Loškem muzeju upamo, da morebiti pa le nekje v decembru lahko odpremo svoja vrata. No, če pač ne bo šlo, se bomo videvali bolj virtualno. Pa za kakšen posebni prevzem se bomo domenili po telefonu oziroma preko elektronske pošte. V glavnem, vabljeni, res toplo vabljeni, da nas fejnate, da pokukate na naš Instagram račun in na našo Facebook stran. Hvala!